Prisrčen pozdrav voščim z komentatorskega mesta na stadionu v Ljubljanskih Stožicah. Prijateljice in prijatelji nogometa, dobrodošli v družbo Prve lige Telemach. Zadnja tekma 23. kroga bo vedno vroči obračun med Olimpijo in Koprom, ki se v aktualni sezoni potegujeta za naslov državnega prvaka. Iz ozadja prihaja Palčič, a prepušča žogo Osudžiju. Še ena podaja v kazenski prostor. Ratnik je odbil, na koncu pa Bručič do strela, ki je izletel prek gola. 224. tekma zanj v prvi slovenski ligi. Dober predložek, no vendarle preblizu vratarju Ivanu Baniču. Peris je izvrsten v igri 1-1. Kahim Peris z razdalje. Sijajen poskus Perisa in obramba Baniča. Bi bilo verjetno zelo dobro, če bi po levi strani Čabraja bil zelo ofenziven in prisilil Perisa v te defenzivne. Zilkič med tem v kazenski prostor in obramba Goluboviča. Do strela je prišel Aljoša Matko. Takoj na krilo proti Aljoši Matku, ki je žogo ohranil v polju. Matko v sredino, Nukić ima priložnost, Nukić preigrava in gol! Mustafa Nukić v 14. minuti za vodstvo Olimpije z 1-0. Odličen strel Nukića, Nukić je v formi. Ravno to, kar smo nekako omenjala, za razliko od Kvesića je Matko veliko bolj ofenziven igralec in ne išče žogo samo v noge, ampak večinoma v prostor. In odpiranje na strani in hitra tranzicija se je končala z uspešnim napadom. Vidimo tudi to, kar je zdaj pomembno, zelo mirno, praktično prečna žoga in pa strel neobranljiv. Barišić na prvi tekmi na tem stadionu v tej sezoni proti Olimpiji je Maks Barišić dosegel 2 zadetka, medtem pa Zilkić strelja Nukić z roba kazenskega prostora in obramba Goluboviča. Peris je prišel do udarca, težave za Baniča in žoga je v mreži. Koprčani so izenačili na 1-1. Uigrana akcija z prostega strela in zadev je Maks Barišić. Znova strelec proti Olimpiji v Stožicah, 38. minuta, izenačenje, 12. gol in Barišić je znova sam na listi strelcev Prve lige Telemach. Igrano, videlo se je, ko je Peris preskočil žogo, da se bo nekako vrnil. Ampak mislim, da bojo tukaj še pregledovali, če vse čisto. Zna se zgoditi, da, ja, na tleh je Ivan Banič. To je tisto, o čemer govorimo, da v današnjem času VAR res ogromno stvari pregleda, po drugi strani pa težko se veseliti zadetka, kaj ti nisi siguran, ali zadetek bo veljal ali ne. Partajna. Dolg met zdaj v kazenski prostor, prav proti Partajnu, še ena priložnost in Matko je streljal prek vrat. Zilkić s podajo na bližnjo vratnico, priložnost je to, odbija Guberac, poskuša še Sešlar, potem pa Ratnik in žoga prek vrat. Guberac pa bo izvedel prosti strel, podajo kazenski prostor in obramba Ivana Baniča. Zilkić strelja z razdalje, mimo gola Almedin Zilkić, ki ostaja pri 6 ligaških golih. Dobra poteza zdaj Bručiča, Osudži se dobro gradi. Priključil je Palčič, prepušča žogo Perisu, Peris in Vešner Tičić, krasna podaja v kazenski prostor in gol! Toda offside. Dvignil je zastavico stranski sodnik, Bede Osudži je zadev v 59. minuti. Toda očitno zadetek ne bo veljal, čakamo na ponovljen posnetek. David Šmajc je tam glavni in gol velja. Koper torej vodi v Ljubljani z 2-1. Poglejmo zdaj še enkrat to akcijo. Osudži se je odlično gradil ob Ratniku, ja, tole je malce prehitro. Zdaj pa podaja Vešnerja Tičića
in ljubljanskega kluba. Tokrat s podajo in spet je bilo nevarno, tam je Partajn skakal in zgrešil je Ivan Partajn, zdaj še nekaj vroče krvi. Čepraja, še enkrat Mario Kvesić, podaja pred vrata, Partajn je tam, Aldair do strela in obramba Golubovića. Če bo pa to rezultiralo z zadetkom, bo pa dobro. Čabraja iz kota proti oddaljenejši vratnici, še ena obetavna podaja, Ratnik je prišel do strela z glavo, žoga pa je Erik Boači, 82. igra v slovenskem prvenstvu, edini gol je dosegel 2 sezoni nazaj. Tu je Boači v prostor, znova proti Partajnu, priložnost in gol! 2-2 v Stožicah, Ivan Partajn pa prihaja do svojega prvenca v prvi ligi Telemark. Olimpija je torej izenačila ob koncu 84. minute. Luka, začelo je pokati in po naigralnem mestu levega branilca pri Maju Mittendorferju prijel se tudi za koleno. Mogoče v nekih drugih zdaj bolj izkušenih igralcev se verjetno tudi ulegel prej, ampak ravno trener Kopra Zoran Zeljković je z mano. Na koncu remi 2-2. Kaj bi lahko storili bolje, da bi bila zmaga vaša in kaj ste vseeno storili dobro za to točko? Dobro, jaz mislim, da smo prepoceni dobili oba gola, sploh ta drugi. Lahko bi bolje reagirali, ampak najbolj pomembno, da nismo izgubili tekme, imeli smo ogromno nekih težav. Pred tekmo mislim, da je ne glede na vse še enkrat dobra tekma za nami in veliko še do konca in gremo naprej. Kaj ta remi pomeni tudi za nadaljevanje sezone, glede na to, da je to točka proti neposrednemu tekmecu tudi za naslov? Dobro, jaz mislim, da smo mi pokazali, da lahko pariramo vsakmu, čeprav moje mišljenje je, da smo si mogoče celo zaslužili kaj več, ampak tako je v nogometu. Verjamem, da se na koncu vse vrne in moramo bi še enkrat po tej poti nadaljevati. Trener Olimpije Dino Skender je z nami. 2-2 na koncu, obe ekipi sta vodili, obe ekipi sta tudi zaostajali. Se vam zdi na koncu rezultat in remi pravičen? Pa dobro, mogu reći da na kraju kad se sve zbroji oduzme da možda je. Mislim da smo mi imali situacije da prelomimo utakmicu i dosta šansi da sa 1-0 praktički zaključimo utakmicu, nismo. Nažalost, propustili smo neke šanse, onda je Koper kad je gubio krenio onako na ofenzivu, krenuli su stizati rezultat. Specifični su bili i situacije danas sa varom i onako bilo je svega, danas mogao bi reći. Na kraju mi moramo biti zadovoljni što smo u jednom trenutku i gubili, što smo se vratili. I na kraju žao nam je to što nije 3 boda, ali na kraju kad pogledamo sve skupa, već kad nismo prelomili utakmicu u našu korist puno ranije, onda je bilo teško, ali čestitke mojim dečkima na karakteru i opet smo se vratili u utakmicu i moramo biti zadovoljni sa ovim rezultatom.